Občina Markovci. Korantova dežela s prelepo pokrajino in dobrimi ljudmi. Prepoznavna po odlični kulturni dejavnosti, predvsem pa po bogati kulturni dediščini. Ljudje na podeželju se zavedajo, da mora vsak posameznik prispevati svoj kamenček mozaika za boljše sobivanje, zaradi svoje skromnosti pa si za opravljeno delo nihče ne piše velikih zaslug in tega ne obeša na veliki zvon. Le tu in tam se najde kakšna izjema. Ker se med občani pojavljajo različne dvoumne informacije, smo se odločili, da zadeve raziščemo in jih naredimo brez dvoma jasne. Za prvo reportažo smo se potrudili čim bolj realno preučiti in zapisati nekaj dejstev o obravnavani tematiki. Že kar nekaj časa je preteklo od letošnjega fašenka, organiziranega dogajanja po ulicah vasi Zabovci in Markovci. Te teme ne bi želeli odpirati sredi leta, pa vendar je med občani veliko nelagodja vzbudil zapis župana Milana Gabrovca v uvodniku Lista iz Markovcev marca 2023. Žalosten in kočljiv je predvsem zapis o organizaciji prvega fašenka v Markovcih. Markovski fašenk je letos prvič potekal v organizaciji občine Markovci, torej pod mojim vodstvom, tako kot prvi pred 30 leti, ki ga je organiziralo folklorno društvo Markovci, katerega vodja sem bil takrat. Za pripravo te raziskave in reportaže smo prelistali kar nekaj knjig, časopisov in arhivskih dokumentov. Ob tem pa smo opravili še pogovore z akterji, ki so po zapisih resnično bili prisotni pri snovanju obuditve tega prelepega markovskega običaja. Z nami so se pogovarjali gospa Terezija Mikša, dolgoletna članica folklorne skupine, ustanovna članica etnografskega društva Korant Markovci. Gospa Karolina Pičerko, upokojena učiteljica, Markovčanka in Zabovčanka ter ustanovna članica in prva tajnica etnografskega društva Korant Markovci. Gospa Neška Lubej, upokojena učiteljica, po rodu in po srcu Zabovčanka, bivša predsednica Združenja folklornih skupin Slovenije, strokovna ocenjevalka na revijah folklornih skupin in strokovna poznavalka ljudskih običajev. Gospod Marjan Bezjak, ustanovni član in dolgoletni predsednik etnografskega društva Korant Markovci, v času organiziranja prvega fašenka pa predsednik prostovoljnega gasilskega društva Markovci. Še preden pa gremo na izjave sogovorcev, bi radi razkrili še eno neresnično trditev gospoda župana. Iz njegovega zapisa v časopisu je moč razbrati, da je bil leta 1992 predsednik folklornega društva Markovci, kar pa ne drži. Omenjenega leta je gospod Gabrovec res prevzel vodenje plesne skupine in kopjašev, prav tako pa je v društvu upravljal delo tajnika. Predsednik društva je postal šele leta 1996. To informacijo je objavil tudi sam v Listu iz Markovcev maja 2008 ob 70. obletnici folklornega društva. Zapisal je: Danes sem v to prepričan toliko bolj, saj sem 1992. Na pobudo Franca Kolariča prevzel vodstvo skupine in kopjašev, leta 1996 pa še predsedovanje. Naknadno smo ugotovili, da tudi ta informacija ni prava, saj smo naleteli na zapis obrazložitve ob podelitvi plakete občine Markovci aprila 2009. Nato je leta 1998 nastopil kot predsednik društva in je bil na tej funkciji vse do letošnjega 4. aprila. Kakšen je vzrok, da se pišejo in govorijo takšne neresnice, gospod župan? No, pa se vrnimo nazaj k prvemu organiziranemu fašenku.
Prvi organiziran fašenk v Markovcih se je odvil v nedeljo 3. marca 1992. To dokazuje tudi zapis v publikaciji etnografskega društva Kurant Markovci, ki je bila izdana ob praznovanju 20. fašenka v Markovcih leta 2011. V nedeljo, 3. marca 1992, se je v Zabovcih spontano začel, se zgostil in uresničil prvi fašenk v Markovcih. Prvi fašenk se niti nismo zamislili, da bo tako dobro uspejal. Skupine, vse so bile, moram se še dan danes zahvalim Zabovcem in Markovcom, ki so že takrat na prvič na tem našem fašenke izredno nas dobro pogostili in smo rekli, če je to tako prvič uspelo, zakaj ne bi mi s tem nadaljevali. Ali je prvi fašenk resnično potekal pod okriljem folklornega društva Markovci? Prvi fašenk je bil leta 1992. Takrat smo planirali fašenk pod folklorno društvo Markovce, katerega predsednik je bil takrat Kolaris Franc. Ampak je hit pred zdajci folklora odpovedala sodelovanje. Zato smo se obrnili na pomoč gasilskega društva Markovce, ki nam je omogočilo, da smo lahko naredili prijavo prve prireditve. Prvi fašenk smo organizirali in par ljudi nas je bilo, ki smo se kus brali z pokojnim Mihšom Martinom. Smo rekli, da naredimo, ker imamo imeli neke spore tam v folklornem društvu, naredimo mi Markovci fašenk. In smo ga naredili organizirano, s tem, da smo ga takrat naredili z pomočjo gasilskega društva Markovce, ker še naše društvo ni bilo ustanovljeno, tam nam je gasilsko društvo Markovce preskočilo na pomoč, ker smo mi lahko sploh tudi fašenk prvi organizirali. Glavni pobudniki in organizatori takratne ponovne obuditve vaškega dogajanja za fašenk v Zabovcih in Markovcih svojih imen in zaslug nikdar niso obešali na veliki zvon, vendar pa se jim ne zdi prav, da se nekdo, ki ni imel s prvim fašenkom nikakršnega opravka, kiti zaslugami drugih. Že leta 2011 na prireditvi ob praznovanju 20. fašenka v Markovcih je takrat novopečeni župan povzročil vročo kri, ko se je že v takratnem govoru hvalil, da je sodeloval pri organizaciji prvega fašenka. Navzoči takrat svojim repliciranjem niso želeli pokvariti prijetnega vzdušja, ki so ga pripravili organizatorji prireditve. Takrat, ko smo imeli 20 let na občini, pa še nekaj ste talali. Te sem bila jaz tako jezna, tam je on že govoril, kaka prijatelja sta bila s Tinom. Sem jaz sodel, kak, če pa to ni res, če pa jaz vem. Jaz pa vem to, kaj je meni Tina Patrezika povedala. Tokrat je neresnic in neopravičenega hvalisanja dovolj, pravijo. Sigurno je to nekaj nenadomestnega, da se nekdo kiti z plodovi drugih, ki so se trudili, ukvarjali s tem in želeli prireditve ustvariti v Markovcih in v Zabavci. Vsi vaščani so se trudili, da so prireditve pripravili. Da pa se nekdo zdaj, če kitite s tem, ne, kaj se je to naredilo, ne vem, da to je po mojem sramotno dejanje, ni to vrede. Mi smo pa nekaj delali v ozadju, isto tak je bil še predpokojni Tina, nekaj v ozadju, organizator, izredno dober, ravno tak njegova žena, ona je bila gonilna sila tudi v tem, tudi so delali v ozadju. Vsako leto nadgrajevali, če dalje več in to je trajalo zdaj 30 let, teda smo sploh do tega, kaj je zdaj zadnje let bilo, do tega sploh prišli. Ne?
Nikoli se nismo pohvalili z ničemer, ampak so nas pohvalili mediji, ko so strokovnjaki dr. Ramovš in dr. Bogataj, ki so nam veliko pomagala. To tako lepo ilustrira. Nekdo misli, da se z njim vse začelo, pa se strašno moti, ker je večnost pred nami, je ogromno večnosti in ogromno večnosti bo za nami. Tudi mi bomo pozabljeni in pa nič za to, če bomo. Glavno, da bo naše ustvarjanje nekje ostalo pa šlo naprej, pa to ta pravo, ne nekaj zmrdanega od nekot, ne. In kakor se ne strinjam s tem, s tistim stavkom ali s tisto mislijo ali marsikatero drugo še in brez provokacije tistim, ki se imajo za poznavalce pod narekovaji. Torej ni mislijo iskreno poznavalcev, ampak ki se to delamo. In kdo potem smo, naj nas napiše, naj in poimensko imenuje, kdo smo ti ljudje. Ali sem spada Mikša Martin, ali sem spada Mikša Dragan, ali sem spada vaša družina in pokojna Treza Marohova, ali ona spada med poznavalce, ali je spadala, ne? Ali je to tudi sporno, ne? Od, mi sami sebe proglašamo, ne. Nas drugi, malo ljudje, recimo če ta Gačnič, ki je priznani slovenski etnograf, dela za pripravo prvega fašenka niti približno ni bilo malo. Potrebno je bilo izpolniti vso potrebno dokumentacijo za prijavo prireditve in ker je ideja naletela na gluha ušesa in velik odpor takratnega folklornega društva, je bila alternativna rešitev prostovoljno gasilsko društvo Markovci. Sestanki, klici, priprava mask, predavanja, izobraževanja, vpisi in uvrščanje mask na sezname kulturne dediščine. Vse to in še več je bilo potrebno, da je ideja o fašenku iz papirja prerasla v realnost. Ob vsem tem so domačinom in pobudnikom pomagali številni priznani etnologi in etnografi, ki so bili nad neprecenljivo in neverjetno kulturno dediščino Markovcev navdušeni. Naši sogovorci so nam zaupali nekaj svojih misli in zgodb. Prvič mene Tina Mikša, prijatelj, poklical Maribor po telefonu. Pa mi je rekel, Nežika, kaj veš, mi dva strezi, ko se menima, da bi mi malo tu imeli svoj fašenk, pa da bi to malo bilo tak, kaj ti misliš? Jaz sem gledal, veš, da je rekel, pa ti si nekje tam v Ljubljani nekaj si več, ne? Sem rekla, ja, jaz sem predsednica Združenja folklornih skupin Slovenije, ki je bilo takrat. In seveda smo se, mi, ne, sem bila v tistih odborih po 80. letu menda skozi. In je rekel, kaj bi mi, kaj bi ti vprašala tam v Ljubljani, če bi mi to lahko. No, in jaz sem na odboru tega, to je bil strokovni odbor in izvršni odbor tega združenja, v glavnem Slovenija, v malem. In Mirko Ramovš je bil tudi kot strokovni. In jaz jim to predstavim, da me je Tina, da me so me pač in da, kaj mi mislimo. In so seveda vsi, ker so vsi na etnologijo, ne, itak folklorniki morajo biti. In so seveda to bi bilo krasno, da to je pravi fašenk. Ja, sem rekla, tak je bil nekoč fašenk, ne. In potem smo mi tam sprejeli sklep, da jaz, ko me bo Tina poklical, da mu povem, da je celi odbor se globoko strinja in da ga podpira na vse načine razen znarjem, ker on na nobeni osnovi ne bi mogli, ne. In potem jaz to Tini povem, pa je potem šel dalje. Potem, od takrat naprej, pa sem imela menda
vroči telefon, rdeči telefon skoraj vsako večer, ker me je pa potem neprekinjeno klical vedno, ker ko je imel težave. Listi so se porazgubili, trebalo jih je na novo narezati, tako krke, rusike, melike, vse so je bilo skoraj pozabe, ampak smo to kljub temu pa tudi starega koronca naredili po zapisu, pa me zveze in vse to. In to je terjalo veliko stroškov, ki smo jih komaj spravili v red z sponzorji in z članarino in vsakimi posebnimi denarnimi dodatki. Veliko pa smo organizatorji prispevali tudi z svojim denarjem. Vsi ti njegovi sovaščani tam okoli so ga podpisoš blizu, absolutno so ga podpirali. Potem pa me je eno večer poklical pa je rekel, pravi Nežika, moram ti povedati, da smo s Treziko sklenila, da nikoli več ne stopima v markovsko folkloro, ker sma se z Gabrovcem tako grozno skregala in me je tako grdo imel, da nočem več čuti od njem, točno tam v tem smislu. Če so bili poznavalci iz vseh koncev Slovenije tako navdušeni, zakaj je takratni sestav folklornega društva nasprotoval ideji o markovskem fašenku in pobudnike le tega iz svojih vrst izločil? Čeprav so bili pobudniki, kot sta Martin in Terezija Mikša, vidni in zelo aktivni člani folklornega društva. Je bil to strah, da bi markovski fašenk prevladal ptujski karneval, pri organizaciji katerega je sodeloval aktualni župan? Jaz pa sem od prvega dne skozi šla na pogled karnevala na Ptuj in sem vedela, da je on tam med ta glavnimi, saj je vedno spremljal se, ne. Sem rekla, ja se to si mislim, ker je on v tem odboru in on se mora, ne, mu to ne paše. Ko pa se je začelo to dogajati v Markovci, kaj je delal Milan? Kupjaši so bili na začetku in on je komaj čakal na koncu, da je bojo kupjaši prišli, da je lahko takoj peljal v Ptuj. Za njim pa potem vse drugo, ne. In te pevke in Treza naša, ko je bila, ona je bila od mojega bratranca žena, ne, smo skup, ne, vem, ona, one so šle tak na hitro, ko da se skrivajo v Markovce na avtobus, ker jih je on Gabrovec pobral, pa koliko je imel teh kopjašov. Občani, ki trdijo, da je zapis neresničen, imajo tokrat prav. Folklorno društvo Markovci ni organiziralo prvega fašenka v Markovcih. Gospod Milan Gabrovec ni sodeloval pri organizaciji prvega fašenka in v tistem času ni bil vodja folklornega društva Markovci. S širenjem informacij, ki niso točne ali so celo neresnične, se povzroča zmeda in negodovanje med občani. S tovrstnimi dejanji nastaja med občani razdor. Ali ni naloga župana ravno obratna? Povezovati in združevati občane, biti nanje ponosen, jim znati seči v roko in jih iskreno pohvaliti. Jaz želim povedati danes to, jaz nikogar ne šimfam. Oproti nikomu nisem naperjena, se pa zavzemam za resnico. Jaz sem si celo napisala, da bi dobro bilo z Milanom ga izzvati in dejansko odpreti to problematiko oziroma soočenje, ja, prijazno. In treba, da se kregamo, ampak da jim pa vseeno povem, tak in tak ljubi ljudje. Strani novega organizatorja pa se sedaj želi spontano dogajanje, kot je naš fašenk, ukalupiti, zapriti z ograjami, natempirati, napolniti z raznimi pravili, vse najverjetneje v smeri,
da bi le ta postal druga verzija ptujskega karnevala. To si lahko želi samo človek, ki markovskega fašenka ne čuti v srcu in hrepeni le po pozornosti pomembnih ljudi. In kdaj je prišel Milan? Kdaj je on začel? Ko so prišli od nekod Salos, še vedel ni, da je markovski kaki fašenk. In kolikokrat sem jaz njemu to rekla, ti si šele potem začel spoznavati fašenk. Kaj sploh fašenk je, ko si sem prišel, pol se pa imaš naenkrat za nekega poznavalca. Domačini in ljudje s fašenkom v srcu se zavedajo, da se dogajanje organizira v prvi vrsti zaradi domačinov in sodelujočih. Šele zatem pridajo na vrsto obiskovalci od drugod, ki so jih domačini sicer zelo veseli. In ljudje bodo ravno tako prišli pogledat fašenk, ravno zaradi tega sproščenega, prijetnega domačega vzdušja. Kot dokaz je zanimivo dejstvo, da se v zadnjem času ravno pretekla dva koronska fašenka omenjata kot fašenka z in za dušo. Fašenk, kot si ga želijo ljudje. Ni še bilo takega fašenga. Taki fašenga, ki letos to je zakon. Pa se meni celo zdelo celo boljše. Boljše, ni bilo neke organizacije, še celo boljše. Skupina je na kleni hiši, druga v drugi hiši. Ljudje pripravijo hrano, ljudje pripravijo pijačo. Zakaj se ne bi oglasili? Ne? Zato tam to vse pripravljeno. Nemo mi za nekega karnevala, da bomo šli skos tako, da bi šli po bobsezi nekaj, ne? Leteli, pa da bo to 2 ure pa pol fertik, daleč od tega. Ne? In to se meni tudi dopadne, da ko bomo enkrat rekli tako, da 2,5 ure fertik fašenk, ne vem, kdo mora priti, da bo ga naredil v taki centri takrat, pa mi lahko vse kup zbrišemo in ne bo se več dogajalo nič. Ne? Zakaj bi potem želeli usiljevati nek tempo, ihto, ograje in prisilo, če pa je brez vsega tega prav to pravi fašenk, na katerega smo lahko ponosni in v katerem lahko uživamo. Naj bi nam pustili ta fašenk, pa bi videli, kako to. Res pa je, da to traja malo drugače. Seveda, da fašenk markovški pač najboljše doživljamo v Markovcih, da Koranta in vse ostale like najbolj logično, bi rekel, spoznavamo v tem sproščenem doživljanju med domačini, ki dejansko še vedno postopajo pred svojimi hišami, sprejemajo te pustne like, jih, bi rekel, pogostijo in tako naprej. Že Slekovec je v svoji kroniki zapisal: kdor ne spoštuje kulture svojega kraja, ne spoštuje samega sebe. Na našo tradicijo in kulturno dediščino smo lahko in moramo biti ponosni, saj predstavlja del nas vseh. Ponosni pa moramo biti tudi na vse, ki so orali ledino in garali za to, da lahko dan danes uživamo v vseh barvah fašenka. Naj mlada generacija nikdar ne pozabi, da so pred nje že bile mnoge generacije, ki so to ustvarjale, nekatere zapustile bogato zapuščino in naj poskrbijo, da bojo tudi od tu naprej sledila dediščina. In lastna hvala na tem mestu nima niti najmanjšega pomena. Šlo je in še zmeraj gre za skupnost, za dediščino in kulturo, za iskreno veselje.